Imamo kar nekaj novosti danes na začetku, upam, da me slišite. Ja, vsi, dobro. Nekaj novosti in sicer upravni odbor društva je dobil namige in seveda to tudi sprejel. Če ste prebrali v vabilu, da se zbira najmanj 5000 pisnih podpor za novega predsednika Republike Slovenije ali pa boljše Slovenije, da ne bomo rekli, da bo korporacijo vodil, ampak da bo bolj delal za ljudi. Predsednik Republike Slovenije ali pa predsednik Slovenije, kot človek izreče, je bistvena razlika, če se strinjate z menoj. Tudi v odločanju, poslovanju in tako naprej. Tlele na prvi, takoj pod logotipom dol imate v bistvu eno povezavo in ta povezava vas pripelje do nagovora, do pisma, ki smo ga v bistvu cel teden sestavljali in delali brainstorm v društvu in mislim, da je dobro in da vsi, ki so se strinjali tukaj na sestanku, so rekli, tole gremo s člani društva Belis v akcijo za dobro Slovenije. V vsakem primeru, ali uspemo zbrati 5000 podpor, potem naredimo izredni občni zbor in za člane, ki bi želeli kandidirati za predsednika, damo teh 5000 podpor, če jih ne zberemo, jih damo potem tudi po odločitvi občnega zbora predsedniku, za katerega bi občni zbor menil, da je najprimernejši kandidat, ki pa je že v listi. Vseeno, vsi tisti, ki so začeli pred predsedniškimi opravili oglaševati svoja imena, vemo, kateri kandidati so to, lahko rečemo, da je to nepoštena tekma, zato ker 22.8. se je to uradno začelo in z 22.8. bi pravzaprav ta tekma mogla biti, ne pa da mediji dajo prednosti že 2-3 mesece pred vsemi ostalimi. Tako reči, kdaj potem je prišel zdaj čas, da bomo zbirali novega predsednika Slovenije. V Društvu za srečno življenje Belis volitev za predsednika Slovenije ne želimo le nemo opazovati. Odločili smo se za aktivno vlogo pri letošnjih volitvah, ki bodo potekale v nedeljo 23. oktobra 2022. Mandat trenutnega predsednika se namreč izteče v petek 23. decembra. Novi predsednik republike mora biti skladno s 103. členom Ustave Republike Slovenije izvoljen najkasneje 15 dni pred potekom mandatne dobe prejšnjega predsednika do torka 8. decembra 2022. Z vsemi našimi in vašimi skupnimi močmi nameravamo izbrati potrebnih najmanj 5000 pisnih podpor za kandidata, ki ga bomo po končanem zbiranju podpisov izbrali in podprli z omenjenimi 5000 podpisi podpore. Kandidata za predsednika Slovenije bomo izbrali demokratično izmed članov društva. Izbrani kandidat bo imel večinsko podporo upravnega odbora društva za srečno življenje Belis in vseh članov. Od kandidatov v društvu, ki bi se želeli potegovati za omenjeno kandidaturo, pričakujemo življenjepis in program, ki naj bo čim bolj skladen s programom in usmeritvami društva. Za trenutne člane društva, ki ste vpisani do 22.8.2020, se pravi z dnem, ko so začele predsedniška opravila teči, in ki bi želeli kandidirati za najvišjo državno funkcijo, se boste ostalim članom in javnosti osebno predstavili. Predstavitev bomo prenašali v živo v soboto 17.9.2022, katero si boste kasneje lahko ogledali tudi na našem arhivskem YouTube kanalu. Za vložitev uradne kandidature mora neodvisni kandidat, kot smo rekli, zbrati najmanj 5000 pisnih podpor. Obrazec podpore se dobi na upravni enoti v vašem kraju ali pa na povezavi, ki smo vam jo dali zraven v teh linkih oziroma v tem današnjem povabilu na Zoom.
Navodila za vložitev in izročanje kandidature iz te povezave si prosimo nujno natisnite in preberite, ker je navodil v enem linku, v tem nagovoru še zraven več. Člani društva, podporniki in simpatizerji ter državljanke in državljani smo v tej točki soavtorji skupne usode naše prihodnosti. Zato vsakega, ki bi želel obrazec osebno izpolniti in ga v okviru Društva za srečno življenje Belis kot podporo oddati, vabimo, da to stori čim prej. Najkasneje pa do 17.9.2022 in ga pošljite na naslov Društvo za srečno življenje Belis, Ziherlova ulica 39 1000 Ljubljana. Ali pa ga osebno prinesite na naš naslov, tukaj na Petkovškovo nabrežje 53. Ta obrazec nam, če je le možno, prosimo, prinesite osebno, da se ne bi izgubil. Za izjeme prevzema pisnih podpor pa vedno lahko pokličete telefon, ki je v besedilu naveden. V primeru, da Društvo za srečno življenje Belis ne bi uspelo zbrati minimalnega števila podpor, kar je najmanj 5000, do 17.9.2022 do 17. ure, bo lahko vsak, ki je podporo prispeval, le to na svojo željo pravočasno tudi prevzel nazaj in jo po lastni presoji dal kandidatu, ki bi po njegovem mnenju najbolj ustrezal ciljem in usmeritvam društva. Priporočamo, da informacijo oziroma vabilo k zbiranju podpore posredujete vsem, ki jih poznate ali za katere menite, da bi pri njih naletelo na ugoden sprejem in jih skupno pošljete ali prinesete do nas. Kot veste, Društvo Belis sprejema za pravilne le tiste družbene zakone, ki so v skladu z naravnimi zakoni in matematično logiko. Zato želimo odprto in svobodno demokratično družbo, svobodnega in zadovoljnega posameznika, prosto neomejeno gibanje, da bodo zakoni veljali za vse enako, da bo sodna, izvršilna in zakonodajna oblast v službi ljudstva, da bodo mediji optimalno opravljali svoje poslanstvo in poročali v korist nas državljanov. Med mnogimi nalogami predsednika Slovenije je ena najpomembnejših, da je vrhovni komandant Slovenske vojske. Prepričani smo, da je izigravanje ustave in zakonodaje v Sloveniji dovolj, kar je jasno in glasno dokazano, da v Sloveniji nima več oblasti ljudstvo, ampak naklepna anarhija. Iz preteklih spoznanj smo to že doživeli. Doživeli z neukrepanjem Državne volilne komisije, neukrepanjem sodne veje oblasti in drugih državnih nadzornih organov, neukrepanjem medijev, ki delujejo kot podaljšek oblasti. Ali lahko državljankam in državljanom kot odgovornim volivcem navedena dejstva pojasnimo še bolj nazorno kot s tem, kar smo povedali, in da bi novi predsednik republike, ki bi bil vnovič izvoljen s pomočjo medijev, zares tudi delal v dobrobit ljudi in državljanov. Ugotavljamo, da so kandidature, ki so trenutno objavljene, politično prednastavljene s prednastavljenimi kandidati za predsednika Slovenije, ki jim je medijska prepoznavnost in nepošteno prednost omogočila RTV Slovenija v oddaji Intervju, tako za levi kot za desni politični prostor, in so se medijske predstavitve odvijale že pred pričetkom uradnih volilnih opravil, ugotavljamo, da so te kandidature nedvomno sporne. Zato upamo, da bomo s to samoiniciativno volilno pobudo v Društvo za srečno življenje Belis z zbiranjem podpor in z vašim odgovornim državljanskim dejanjem dobili primernega in demokratičnega predsednika Slovenije. Tako, to smo se odločili v upravnem odboru. Upam, da vam je ideja v teh težkih kritičnih časih dobrodošla in da bomo vsi odgovorno ravnali, šli na volitve
in pravzaprav najprej oddali svoj glas in ga poslali, kot je predlagano.